Enostavno live z Alešem Potrčem. Jaz sem Aleš Potrč. Danes gostim Marka Podgornika, direktorja podjetja Mikropolo, ki ga vsaj na štajerskem koncu ljudje poznajo, če ne že po vsej Sloveniji, po posebnih pogojih dela podjetja namreč. Recimo, tista stvar, ki najbolj pade v uho in po oči, je sigurno neomejen plačan dopust. In pa seveda zajtrk v službi, možnost, da pripelješ otroka zraven in tako naprej, skratka, popolnoma nov način poslovanja v Sloveniji, ki se mu je, kot pravi Marko, najprej marsikdo posmehoval, sedaj pa ga že skušajo kopirati, ampak to ni enostavno. Kako je Marko prišel od prodajalca v IKEA preko Plesa do danes direktorja enega res uspešnega podjetja v Sloveniji, no o tem sva govorila prav tako kot tudi o tem, kako živiš kot ločen starš več otrok, ki pa je istospolno usmerjen. Skratka, stvari postajajo malo bolj kompleksne. Marko je o tem brez sramu, brez bilo kakih zadržkov govoril, jaz vam pa želim prijetno poslušanje. Marko, dobrodošel. Najprej moram nekaj reči, ne? Mikro sploh ni tak mikro. Mikro je vedno bil maksi, makro, no? Torej, Mikropolo, direktor Mikropolo, Marko Podgornik, ne? Tebe zdaj vedno bolj poznamo kot tistega izredno inovativnega direktorja na slovenskem tržišču. Pa ne samo na slovenskem tržišču, če gledava tudi določene publikacije v tujini, so te že omenjale kot neko posebnost v poslu. Kak si to doživljal? Kak sem to doživljal? Zanimivo. Zanimivo je, ker jaz se nijem za nič posebnega. Ne? Zanimivo je zato, ker mogoče si želim, da... Tako bom rekel, no, mene zmoti že ponavadi taka napoved, ko si jo ti dal, direktor Mikropola. Ne? Jaz sem ponavadi Marko, ne? Direktor je moja služba, tako kot ne predstaviš, to je Angela Knauf, čistilka, ne? Tako se jaz ne predstavim z direktor. In so mi potem vse te titule pa nagrade predstavljajo v bistvu neko potrditev, da če res ostaneš takšen kot si, se to bolj na nek dolgi rok vrne. No? Oziroma, zdaj vidim, da včasih me je bilo strah, ker so vsi pravili, ti si nekaj čudno to v podjetništvu, neka pravila uvajaš kot tak ali tak, so smešna, firma bo propadla, to ne možeš sploh tega podjetja resno imati. Pol pa skozi leta, čez 10 let pa vidiš, da si v bistvu postal prepoznan ravno zato, ker si samo človek, nič drugega, ampak kot človek. In ta priznanja doma v tujini v bistvu kažejo na, mislim, so nekaj potrditev, no, da si vseeno naprej poti. Zakaj sem te namreč to vprašal? Ne? Pač enostavno live podcast se nekako vrti, jaz pravim, okrog mojih štirih stebrov življenja. Ne? In to je družina, posel, ne? Podjetništvo kot tako, hrana in pa trening. Jaz vem, da nekako vse te štiri stvari so tudi tvoje, ne? Ja, so, ja. Seks še manjka, ampak dobro. Dobro, jaz to nekak peljem v družinsko sfero. Še. Daj, spomnim se, Mikropolo podjetja se spomnim iz leta 2004. Prvič, takrat sem prišel jaz v stik z njim in sicer kot prodajalec na podjetju Comtron. Aha. Tak dolgo se že stvari odvijajo. Ja. Kaka je razlika, če gledamo podjetje Mikropolo leta 2004 in pa leto 2020, oziroma zdaj že 2021? Najprej sta to bile, govorimo o dveh različnih podjetjih, ki imata enako ime. Namreč tisto podjetje, katerega si ti vstopal pa sodeloval leta 2004 v stečaju. Tisto podjetje, o katerem danes govorimo, pa še je tu v letu 2021. Malo se kaj se je spremenilo, spremenil se je lastnik, spremenil se je direktor, spremenilo se je vse, no. Razne osnovna dejavnost se ni spremenila, tista firma je delala to, kar mi delamo danes, oziroma mi delamo še nekaj več. Razlike so pa blazne. Bom tako rekel, če smo leta 2004, oziroma pol, ko sem jaz začel biti direktor 2006, je bilo vse bolj na avtoritarnem načinu vodenja, na diktaturi. Danes smo pa vsi bolj, mislim, jaz sem bil skozi v obleki, v službi, v kravati, v čevljih. Danes, mislim, zadnji sem moral imeti obleko oblečeno, pa sem komaj našel. Komaj sem eno skup sestavil, čeprav eno celo omaro polno oblek, ki mi je bila prav, pa da še bila nekako moderna. Ljudje so se spremenili, zamenjala se je količina ljudi, število ljudi iz 50, smo zdaj na 120. Miselnost ljudi se je spremenila, mislim,
ni sploh, skoraj ni primerjave. No. Kak bi to miselnost si omenil? Kak zdaj to miselnost mi sploh gledamo? Ker vem samo, da večina ljudi pozna mikropolo kot, ja, oni imajo pa neomejeno količino dopusta. To je bilo tisto, kar so si ljudje najbolj zapomnili, to, kaj jaz slišim. To se najbolj sliši, ja. Ampak kaj bi ti rekel, da je tista miselnost, ki jo tako opažaš, da se je toliko spremenila? Jaz se trudim na najbolj vsem pokazati, da nisem jaz podjetje, ampak da smo vsi. To meni, da vseh 120 ljudi se stavlja podjetje, da moje odločitve niso, tako bom rekel, ljudje vsi takrat imamo, ne, če kje si zaposlen, pa še šef nekaj odloči, si jezna njega. Ne. Ne glede na to, ali se odločil, kak se odločil. Mislim, sploh ne razmišljaš o njegovi odločitvi, bolj razmišljaš o tem, ali si tiste odločitve profitiral, ali si nekaj zgubil. Ne. Če si zgubil, si avtomatsko jezen. Jaz probam svoje sodelavce naučiti oziroma jim pokazati, da vse odločitve, ki jih sprejemam, so sprejete v tehnem razmisleku, ali so dobre za podjetje ali ne. In sva je logično, da vedno lahko nekdo pač potegne kratko ali pa iz take neke odločitve potegne slabše, ampak na dolgi rok so ljudje se zdaj navadili, da so vse moje odločitve, tudi če so zvenijo ne vem kak slabe, v bistvu dobre za firmo, da na dolgi rok bojo oni s tem nekaj dobili in učim jih to, da nisem, to, kar sem na začetku rekel, da nisem jaz podjetnik, ampak da smo vsi v tem in mi imamo en rek, oziroma vsi govorimo v službi, mi smo vsi prodajalci, od čistilke, hišnika, skladišnika, do res tistih, ki so res, imajo naziv prodajalci. In to zato, ker vsi predstavljamo firmo in vsi se moramo tako obnašati, kot da je firma naša. Uh-huh. In ta miselnost ljudi, no, se je predvsem zelo dosti spremenila, da ljudje že bolj so pripadni, bolj razmišljajo, to ni njegovo, to je naše. To pomeni, da se zavedajo, da vse, kar prinesemo v hišo, mečemo v eno vrečo, oziroma z iste vreče se vsi napajamo. Ne, to pomeni, da če nekdo nekaj blaznega prodal tudi za 1 milijon evrov, pa če to ni plačano, doben od nas nič nima. Ne, v tem stilu, no. Ne vem, če sem ti odgovoril. Ja. Moram reči, da je to nekaj, kar že dalj časa sledim. Jaz sem prvič to tak na drugačen način spoznal, ko sem se selil na Dunaj leta 2006, pa začel delati tam na enem mednarodnem podjetju, ki se je nažalost kasneje prodalo v ameriško multinacionalko in tam se je močno spremenilo. Predtem je bila logika zelo podobna. Spomnim se, da smo imeli, naše pisarne so bile v zadnjih 3 nadstropjih, tiste stolpnice, kjer smo imeli, in pa v zadnjem nadstropju je bila ena izredno velika terasa, okrog, kjer smo imeli bazenčke postavljene, te lige štule, ne, za čez poletje in delali smo zunaj na balkonu, takrat sem še kadil, ne, ja, zadnjo leto, in sem imel noge v bazenčku pa delal zunaj, ne, in taka neka logika je bila, sicer za mene, ko sem prišel iz Slovenije v tako podjetje, nekaj novega, nekaj nepoznanega, pa tak hecen feeling je bil. Zaradi tega, ker te na meni prav priganjal, da delaš. Zahtevali so tebe, samo glej, fajne, če je to narejeno, ker bomo vsi od tega živeli, pa nekaj imeli, zdaj ne bomo pa ti rekli, kdaj moraš prit, pa kdaj greš domov. In to doseč, ne, da ljudje znajo to zagrabiti, pa vseeno delajo, se mi zdi najbolj težko. Ja, dosti vode bo še preteklo, ker je naša miselnost še taka, ne? Uh-huh. Se sam verjetno vidiš, mislim, zdaj sva že večkrat govorila, miselnost v Sloveniji še zmerom velja, jaz sem podjetnik, jaz sem pokvarjen, ne? In potem je tudi miselnost zaposlenih, ne morem tako malo delati, ne morem je tako malo plačati, koliko lahko malo delam, ne? Se to si verjetno tudi, ja, tudi že kdaj slišal. No, ja, tudi jaz sem to pred 20 leti slišal kdaj po podjetju, danes je pa čisto drugače. Jaz mislim, da to terja svoj čas in predvsem pa, kar vidim, malo si kdo pride k meni po pomoč, mislim, od podjetnikov, pa pravi, čuj, o vas se tak fajn bere, sliši se tak, daj mi malo pove, kaj jaz naredim, da opet nas boljše vzdušje, ne, ali pa klima. Reči, nič ne možeš narediti čez noč, ker to ni tak, da ti 3-krat nekaj stisneš, pa 3 pravila napišeš, ampak moraš tu živeti. In to traja dolgo, da listu ljudje dobijo neko zaupanje, vate, da ti res zaupaj sledijo in potem se lahko greš te neomen plačan, tako kot je naprej neomen plačan dopust. Ne? Uh-huh. Jaz se ne bom pozabil, ko smo mi to objavili 2014, oziroma ne, 2018 smo mi to, 2017, pardon, smo mi to objavili bolj javno, s tistim našim videom, s Tadejem Tošem. Imeli smo pa to že od 2014, najprve leta nismo nič to reklamirali. In ko smo dali javno, je bilo največ vprašanj javnosti, ne, zunanjih, torej sem lahko celo leto doma, ali pa torej sem lahko 3 mesece doma. Vglavnem, vsi so takoj pomislili, kako lahko to izkoristim. Ne? Če imaš pa enkrat sodelavce, ki ti zaupajo, ki so pripadniki, v bistvu se zavedajo, da je delo treba narediti, tako si sam rekel, ne glede na to,
koliko je ura, da pač in tudi mi pravimo, delamo, ko je delo, ne, ko so delo, ne, ko, ko je čas za delati. Potem ljudje v bistvu več ne sprašujejo, nimajo teh pomislekov, da bo 3 mesece doma, ampak bolj zame, aha, glej, zdaj pa celo meni zaupano, da sem lahko doma res kdaj hočem, koliko hočem, to meni odgovornost za to, da bo delo naredno, da, da sem lahko takrat doma, ko mislim biti, je čisto na meni. Ne? In jaz se zelo trudim, da odgovornost, če mene kdo vpreša, kaj jaz delam, nič. Ne? Jaz sem celi dan delam to, pa to, pa nekje zunaj, mogoče na svoji terasi v pisarni sedim, ali pa, mislim, malo karikiram, ampak ko so odgovornosti razdeljene res na vsakega posameznika, ko doben več ne rej nič vprašati, ampak točno ve, kaj mora delati in ve, da je kaj njegovo delo, dokdaj mora biti narejeno, kako odgovornost nosi, če ne bo narejeno, potem več dopusti tudi ni problema. Ker potem se vsi zavedamo tega svojega delo, koga svoje odgovornosti in v bistvu vse na nek način štima. Ampak ni pa to enostavno vpeljati, ne? Se pravim, to, to so leta in leta. Ne možeš ti vzeti paketa, ni paket A, B, C, pa ti zreče, jaz ti prodam paket D, pa bote vi zdaj v, v tvojem poslu vsi sodelavci srečni, vse vam boš ti malo. To pač traja skozi leta, skozi dokazovanje, skozi to zaupanje, skozi grajenje pripadnosti. Mislim, lahko govorim cel dan o tem. Se tudi pri nas je bilo nekako podobno. Jaz, ko sem štartal fitovarno prav posebej, ne, leta 2016, je bila osnovna ideja, da naredimo drugačno vzdušje, ko prideš k nam. Ne? To, da je, to vam je uspelo. Da je vse na družinski bazi, tu smo vsi na ti in marsikdaj kdo pride, pa mu je hecno. Ne? Ja, kaj se ne vikate? Ne, zakaj pa? Mi smo tukaj skupaj, ne? Živimo skupaj in to je naš skupni prostor. Tudi med sodelavci, recimo, je nekako to naš prvi dom, naš drugi dom pa tam, kam hodimo spat. In tako vsake družini seveda pride do spona upadcev in pa tako naprej, ni vedno vsak dan posejan čisto soncem, ampak vseeno pa delujemo kot družina in družina gre vedno naprej in mislim, da je tudi to bila ena tistih točk 2020, ki nam je pomagala nekako preiti skozi tisto glavno krizo pa iti dalje. Pri tebi, Marko, je malenkost drugače. Ne? Tvoje leto 2020 je bilo med bolj uspešnimi. Hvala Bogu. Zelo uspešno. Jaz ti to privoščim. Ne, in pa to bi bilo že več takih let. doskrat se pa ljudje potem obregnejo ob tako. Ni, kak se ti zdi? Jaz imam občutek, da v Sloveniji ljudje enostavno nočemo, da kdo uspe. Tak ali tak, se sem že ti prej rekel. Ne? Pogovarjala smo se mi dva privat večkrat v Avstriji, ne? Ker jaz živim pa ti si včasih. Jaz sem v Avstriji gospod, pa no, ne da hočem biti gospod, ampak v Avstriji me imajo vsi za gastarbajtere, tisto avtomatsko, ne, pa imajo to sliko v glavi, če se s kom več dlje časa pogovarjam, da živim v Avstriji, delam v Mariboru, se jim že to zdi skrajno nemogoče. Ko pa povem, kaj delam, če že pridemo tak daleč, potem je pa najem tudi graščak, pri katerem imam jaz najeto stanovanje, pa ne v gradu, ampak na njegovem posestvu, meni naredi poklon, ko me vidi, ne, gospod Podgodnik. Medtem, ko tu pa tako si rekel, tu si pa že avtomatsko slab, sploh, če ti uspe, si še slabši, ne? Najbolj veseli so vsi, če ti ne uspe, zato ker pol se lahko pač poistovetijo, da njim tudi ni. Ampak ja, to je. Kako lahko po tvojem mnenju mi kot ljudje ali pa kot lastniki podjetij prispevamo v družbo, da se bo to enkrat spremenilo? Im lahko dajemo drugačno sliko? Kak? Jaz mislim, da ja, ravno recimo s takimi podjetji kot je naše. Ne? Jaz se dosti krat vprašam, zakaj sploh to delam? Lahko bi bil, če se malo pošalim, lahko bi bil za J podjetnik, avtoritativen, lahko bi sedel v gori, pa rekel, viš kaj, ne, dobiček mora biti taki. Ampak na koncu, mislim, ne vem, no. Jaz v grob ne bom odnesel nič, hočem se na tem svetu imeti fajn in fajn mi je, da se ljudje, ki so okoli mene, imajo fajn. In če taga podjetja se potem postanejo, zdaj bom rekel, mi smo postali znani, ampak zgolj slučajno, to ni bil nikdaj naš namen, potem pa skozi take podjetja prineseš neke slovenske družbe in drugi začnejo gledati, aha, če njim gre, tak, ne, potem zakaj pa ne bi nam? Vedi, bom meni čisto taki primer povedal, ko se rekel, kaj lahko naredimo. Leta 2019, če ja, 2019, mislim, 2019, smo eno zanimivo predavanje na kongresu podjetnikov v Podtorožu, kjer sem nam predaval o tem, tem sproščenem načinu delovanja v mikropolu, pa men zelo, zelo znam podjetnik slovenski, ne bom ga imenoval, prekinil med predavanjem in smo imeli v bistvu malo besedni dvoboj. Ne? Njemu se je to zdelo starejši podjetnik. Zelo brez veze, da tak ali tak je samo denar, da mislim, da zdaj skaj nekaj tu, ne? Bla, bla. Sem jaz zelo dolgo pogovoril, jaz sem se mu na koncu sicer zahvalil, da tudi sem vesel, da ima on tako mnenje, ker imam jaz tem konkurenčno prednost pač pri iskanju novih kadrov, ne, pač mikropolu zdaj
je postal naenkrat number one, vsi bi delali pred nas, kar je hvala Bogu. No, ampak to sem dovedal, po dveh letih, oziroma mislim, da letos, da 2020, no, zdaj že lani, na začetku leta sem pa na LinkedInu zasledil njegovo objavo, ne, da zaposluje Chief Happiness Officerja. Ne. To pomeni, da je ugotovil, da v bistvu v podjetju res rabijo izboljšati vzdušje, delovno okolje, odnose, ne, in sem mu napisal, da mu čestitam, oziroma da sem vesel, da je vseeno videl, da je to res treba. No in to ti hočem povedati, da se mi zdi, da počasi, malo po malo, ne, ker če Mikropolu pobira neke nagrade, če je najzaposlovalec po Dravju, bi rad bil, mislim, kje bi rad delal, ne? Ja, kje bi rad delal ti kot sodelavec, pa tudi drugi podjetniki, svejo zdaj, če bo Mikropolo postal res, ali pa je postal res toliko priljubljen, ali pa zaželen delodajalec, svejo si drugi tudi želijo, da bi bili zaželeni, ne? In se veš, kako to gre. Drugi v bistvu posnemamo, pa kopiramo, ne? Tako da jaz mislim, da s tem kar nekaj naredimo, no, v slovenski družbi, da se bo zadeve spremenjali. V podjetju Mikropolo pa ne vlagate samo v to, da so zaposleni dobre volje, veseli, pa da radi pride v službo, ampak tudi se ukvarjate vseeno kar z zdravjem, z boljšo prehrano na delovnem mestu in pa tudi z druženji, takrat, ko to ni omejeno z ukrepi, pač zaradi trenutne situacije. Ne? Vem, da ste imeli en kup takih partijev svojih, ne? Slike smo vsi videli. Jaz sem še eno celo doživel, ko sem imel pisarno pri vas za nekaj časa. Toč, ne? Ja. In pa recimo tudi vaša kuhna je zdaj na novo postavljena. Tudi tam smo že jedli, ne? Uh-huh. In pa skupaj smo sodelovali tudi na projektu za tiste sodelavce, ki so starejši od 45 let, kako poskrbeti boljše za njihovo zdravje. To smo naredili ne samo fitovarna, ampak tudi najin dober prijatelj in pa dolgoletni trener Andrej Rantaša. Ne? Andrej bo tudi še moj gost. No, sam veseli, tolk, ne? Tako dost vlagate v to. Kdaj si ugotovil, da je to pa vseeno nuja, da ljudje dobijo tudi to? Hitro. Glej, mislim, tak, zdaj te bom drugače vprašal. Ne? Če imaš Malo bom dva, tri primere. Če imaš fitness, je glavno tvoja je oprema. Če imaš klasičen fitness, ne tako, kot ga imaš ti, ampak klasičnem fitnessu je važno najbolj prostor in oprema. Ne, ljudje pridemo, sami treniramo. V plesni šoli, na primer, je odvisno vse samo od plesnega učitla. Ne, ker brez plesnega učitla plesne šole ni. V Mikropolu je pa spet vse odvisno od zaposlenih, ker izdelke v glavnem trgujemo z njimi, torej jih že kupujemo tako, kot jih dobimo, seveda zbiramo najboljše, če pozabim zdaj našo proizvodnjo. In ko ugotoviš, da je vse odvisno od ljudi, je to pač tvoje osnovna sredstva, če se malo smem pošaliti. Ne? In največ vredna osnovna sredstva, v narekovajih, da me ne bo kdo grdo gledal, so v bistvu zaposleni. Ne? In tako kot skrbiš ti, da so fitness stroji, na fitness napravi vedno v pogonu, da so brezhibne, da so čiste, tako imam jaz skrbe, da so sodelavci vedno zadovoljni, ker zadovoljni sodelavci bojo boljše delali, oziroma tako kot jaz se rečem, ne. Če meni kdo vpreže, kdo meni dna nosi, vsi rečemo stranke, kupci nam nosijo dna, meni jih doben kupec ne prinese dna, meni osebno ne. Meni prinese osebno dna moji sodelavci. Oni delajo s kupci, jaz imam s kupci zelo redko kak kontakt, oni so pa vsak dan z njimi v stiku, oni pripravljajo pakete, oni pripravljajo dopise, oni pripravljajo blago, oni hodijo po terenu. To meni, če jaz lepo delam z njimi, pričakujem, da bo oni lepo delali s kupci, kupci bodo dali denar njim. In je to to. Veriga zaključena. Tako da jaz mislim, da vsakemu, jaz vedno svetujem, res je, ne, biti direktor, pa se ukvarjati z tolikimi ljudmi je pač težko. Ne, moraš skrbeti za biznis, za zakonitost, za finance, na koncu pa še za ljudi, ampak res biznis nam delajo ljudje. Ne. To se to skrat pozabi. Jaz mislim, da prevečkrat, ne, zato pa se mi res trudimo. Mislim, Mikropol je nam familija, mi si pravimo, da smo Mikropolovci, da smo ena velika družina in da smo skupaj v dobrem in slabem. Omenil si ples. Ja. Ples je bil sestavni del tvojega življenja, pa kot sem kasneje odzvi tudi bratovega, ne? Tudi. Kak je to izgledala prvama? Sta bila skupaj ali sta tekmovala? Ja, sma tekmovala. Zdaj moram iskreno povedati, da se jaz niti ne spomnim. Jaz sem si želel vedno plesati, ampak takrat, ko bi lahko šel, sem bil že prestar, mislim, ko bi ne začel, ampak za standard paletin, pa niti mi ni bilo všeč, ker tiste graciozne poze mi ne pašajo k moje osebnosti, mogoče. Pa sem zavohal akrobatske rock'n'roll. Ne, to je pa čisto nekaj. To je fuzbal v plesu. Tako je fuzbal med ostalimi, recimo športi žogo, ne, ko ga špilamo vsi, ko je bolj moški šport, če se smem tako izraziti.
tako recimo akrobatski rock'n'roll, neki fuzbal med plesnimi zvestmi. In sem plesal tukaj nekaj časa, mislim, da 20 let, ja, več kot 20 let. Tekmoval sem, ne vem kako dolgo, kdaj je moj brat začel, pa ne vem. Zdaj si me presenetil s tem vprašanjem, ampak je moj brat tudi plesal, ja. Ampak ne vem, koliko let za mano je začel, vem, da je malo za mano začel, ker pač, pa smo nekaj časa plesal, pol je nehal, jaz sem še naprej bil v plesu, pa učil, ja. Ni vem, kaj si me vprašal, kaj je bil vprašal, zdaj sem nic dobil. Oba sta plesala? Oba sta plesala. Sta med sabo tu tekmovala, kasneje? Mislim, da ne, ker sem jaz začel pred njim in sem potem že napredoval višji razred, da je on bil za mano. Mislim, da istočasno nisma tekmovala. Moral bi pa iti slike, ampak mislim, da res celo nisma, ja. Pa je prišlo iz tega potem ta želja, ker ti si bil tudi v bistvu pri zagonu te plesne šole zraven, ne tako? A ne, to je bila pa druga zgodba. Moja bivša žena, kot veš, bivša pevka Mateja, jaz sva se v bistvu spoznala tako, da sem jaz bil, da so pevke mene povabili k sodelovanju kot plesavca, ven njihov spot, ni še konec, 1999. Se spomnil tega? Se spomniš? No, ni še konec, ne. To začetek je. Hočem imeti vse. No, in takrat so povabili eno ameriško koreografinjo, Lizzo Kellogg, ki je delala z Michael Jacksonom, tudi mu sestavljala koreografijo, ona je prišla za mesec dni v Maribor in mi smo imeli audicijo, v bistvu so pavljaka nas brali, štiri, mi smo imeli prvi tisti sestanek. Mateja je bila takrat nova članica, Lisa nas je postavila, pač kdo s kom vizualno nekak najbolj paše, in jaz sem bil dodeljen k Mateji. In zgodili so se tri otroci, dve plesni šoli, kaj da še naj povem. Ja, Mataja je prvi v plesni šoli v Ljubljani odprla plesno šolo, pa smo potem, ko sem se jaz vrnil z Avstrije, z IKEA, kjer sem delal v Maribor, smo prvi v Maribor nadeli za plešje si od 2.6 in potem jaz sem se 2.15, mislim, da omaknil, ker je bilo preveč. Poleg mikropola sem namreč 4-krat na teden bil po 3-4 ure še v plesni šoli. Na začetku je bilo to fajn, ne, ker delaš ono z dušo, s srcem, pa rečeš, bom pomagal ženi, da nekaj začnemo, pa je bil to en tečaj na teden, ura pa pol, bil jih super za dušico, pa je bil pa to od ponedeljka do četrtka hodil domov, ob 11:30 zvečer, pa ob 7 zjutraj v službo, pa smo nehali, ampak še delajo, to Mateja še dela. Ne gre dolgo tak tempo vzdrževati, ne? Ne. Mi imamo, mislim, vse to se tudi komu hecno sliši, ne? Mi smo eno redkih podjetij, kjer imaš ti, če hočeš delati dlje, kot je delovni čas, moraš zaprositi zadovoljenje. To pomeni, delovni čas je od 15:30 do 16:00, če želiš biti pol ure dlje, še lahko podaljšaš, brez da koga vprašaš, če želiš pa delati do 17:00, 18:00 zvečer, moraš pa vprašati zadovoljenje. In to je spred prostega razloga, ker želim, da ljudje grejo domov, so z družinami in se spočijajo. Ker drugače res vodi v izgorelost, na koncu, če nisi zadovoljen sam s svojim življenjem, ne daš nič od sebe, a pa tudi nič ni vredo. Ker hodiča, dar ni vse, ne glede na to, koliko imamo, enkrat se to konča. Da najde dosti, ni pa vse. Omenil si, Mateja, bivša žena, kak je prišla do tega? Pa upam, da ne grem, se veš. Ne greš nikamo, jaz to nič ne skrivam. Kak je prišel tega, da je bivša, kak je prišel tega, da je žena? Kak je prišel tega, da je bivša žena? Možeš me direktno, jaz odzadam se. Ja, nič, mi dva smo. Moja spolna usmerjenost je bila že vedno v obe smeri. Jaz sem vedno biseksualno usmerjen, ker mi nikoli ni bilo sram priznati. Sem pa vedno povedal, da tega ne, da včasih mi je kdo rekel, da si bil tiho, si skrival. Komu si dal roko, pa se predstavil Aleš Potrč s hetero. No, tako bi smisel, da se tudi gej ali pa biseksualci ali pa kdorkoli ne rabijo predstavljati, ne rabimo s tem predstavljati. Mi dva smo imela zelo odkrito odnos od prvega dneva, Mateja je vedela za moje nagnjenje. Mislim, da je ni moglo to preseniti, pa se pa zgodilo, no, kaj. Življenje se zgodi. Glej, življenje se zgodi in ne vem, kaj se bo še zgodilo, jaz upam, da še čim več, no. Razumem. Pa tri otroci, ne, vseeno, pa koliko sem jaz dobil občutek, glede na to, da recimo moja ta starejša hčera pleše v plesni šoli za pleši si, pa to ni EPP, ampak vseeno se mi zdi pa fajn povedati, ne, da vseeno vemo, kje. In pa nekak še videl, za Matejo vseeno funkcionirata zelo dobro na tem področju, tudi, ne, ko si prišel z sinovama, ali pa vsaj z ta starejšim, ne, na trening, ni bilo pazi, da bi tukaj bila kakršnakoli trenja. Veš, jaz se z vsemi svojimi bivšimi zelo dobro razumem, pa s vsemi sem v kontaktu res, pa tudi naš si koga naroj s nam povabim, kak. Jaz pač gledam na to drugače, ne. Če sem jaz bil nekoga enkrat zaljubljen,
je to zaljubljenost mine ali pa nek, ampak če mi dva ne moramo skup živeti ali pa če smo se odločili, da vidimo, da smo prišli do točke, ko, ko najna veza več ni to, kar bi si želela, da je, zakaj bi zdaj moral vztrajati? Ker drugi hočejo, ker je moralno tako napisano, ker je po bontonu, ker cerkev pravi ena, da ko dokonč življenja, mislim, ne vidim razloga, zakaj bi moral z nekom ostati skupaj, ko drugo pa ne vidim razloga, zakaj bi se moral skregati, ko grem na razen. Pa vseeno je, to doskrat vidimo, da je drugače. Ja, midva sva se res zelo lepo zmenila, tudi dala sva si čas, rekla sva, ne bova se ločevala takoj, potem, ko sva se odločila, ne bova več skup živela, da si dava čas, da se stvari malo vsedajo, ne, ker dobena juha se ne poje tako vroče, ko se skuha pa v afektu itak najslabše kaj delati, da sva v bistvu res malo počakala, da so se zadeve ohladile, umirile, skristalizirale, da so videla vsak, kjero pot greva, so pol sedla in se dogovorila, kako naprej. Oba smo bila pa istega mnenja, da, kaj še oba dan zagovarjava, če smo mi dva srečna kot starša, potem bojo srečni otroci. Na, in mislim, da se to prenaša, čeprav je bilo otroke strah na začetku, sploh, ker so imeli, imajo kakje izkušnje ali pa sošolce, mislim, sami izkušnji so imeli, ampak slišijo, kaj od sošolcev, jih je bilo strah, kako bo to zgledalo. Mislim pa, da sem jih ravno 14 dni nazaj, 3 tedne vprašal, kak se vam zdaj zdi, ne, zdaj pa to že 5 let, kaj smo z mamico na razen. Super, ta mali celo pravi, veš, kak je fajn, zdaj imam 3 atje, eno mamo, 2 stanovanja, 2 sobi imam, mislim, znamenjo to kot cool in jim je fajn in jaz mislim, da dobro funkcioniramo. Trening, ne? Ja. Videli smo tudi na internetu tvoje slike, videli smo jih celo na koledarju, ne? Ja. Kjer si z našim Andrejem zelo dobro naredil tisto, pa ne moram reči preobrazbo, ker nikoli nisi spadal med tiste, ki bi bili... Nisem veš... ne poznal še takrat. Ne, se nisem bil, nisem bil nikoli. Nikoli nisi bil za prekomerno težo. Mogoče nisi bil, veš, dodelan nisem na bil tak način, ampak kak danes gledaš na to, ne? Zdaj, ok, 2020 je bilo tako leto, ko nismo mogli trenirati, tako kot smo bili to navajeni, pa se je dost doma delalo, pa vse. Ti to manjka kaj v tem zadnjem letu? Meni ful manjka to. Meni to zelo manjka. Bom pa tako rekel, no, veš, jaz sem si v življenju rekel, mene, kaj mene motlo je, ne, direktor mora biti v obleki, pa tak se mora obnašati. Kdo je to določil? Ne? Zakaj se jaz... Zdaj se mogoče se slišal samo všečno, pa ne vem, da si, alter, sam, da si tu nekaj hočem sam sebe promovirati. Ampak jaz sem si bolj skeca rekel, ne? Če si nadil zdaj neko, star si skoraj 50, greš proti 50, kje piše, da si za to za, na smeti oziroma za na odpad. Torej, se svojim telesom zmerom lahko nadiš, gremo probati. Ne? Če si podjetnik in v podjetništvu si vsak cilj, ki si ga zadaš, dosežeš, zakaj ne bi osebnih takih nekih dosegov. In smo rekli, gremo. Sva z Andrejem to naredila. Pol me je enega slučajno Tibor Golob, fotograf, rekel, pa vidno, bi se zelo enkrat slikal, le kakšen štel imaš, tako čisto iz heca. Pa se rekel, kaj mogoče pa res. Ampak bolj sem najprej htel me to kot nek spomin, ampak pol sem si mislil, tota nostalgija me bo ubila. Jaz pol skozi gledal slike v predalu, dajmo s totimi slikami nekaj narediti. No, tako je prišlo do koledarja, ki je bil dobrodeljen, bil je pa v bistvu imel 2 sporočili, ne, nijam veze, če sem direktor, mislim, več sporočili imel, nijam veze, če sem direktor, lahko se ravno tak slikam, ne, istočasno, lahko se ravno tak potetoviran, pa še nekaj dobrodeljnega lahko naredim, ne. In zdaj, če smo že, bom še tu mislim, ko smo ravno tu, tudi recimo, ta moj izgled je dosti krat, jaz se prav smejim temu, imam recimo izkušnjo z banke, prišel z ene znanih slovenskih bank gospod na sestanek, da bi z nami delal posel z mikrobolom, ne, pa potem po sestanku šel, potem po enem tednu ni bilo nič odziva, pa vseeno preverim s kolegico, ki ga pozna, banka ne bo delala s tako filmu, ker direktor potetoviran ta jezih. Jaz ravno probam skozi te moje zgodbe nekak te stereotipe ubiti, ne, pa reč ljudem, ni, mislim, veš, lahko delamo dober biznis, jaz sem potetoviran, slikam se na pol gol, pa imamo vseeno 120 zaposlenih, pa delamo dober biznis. To pomeni, dajmo stopiti iz okvirov, pa bodimo taki, ko smo. No. Tega sigurno premala, ne? Vse sam, mislim. Tudi pred Mikropolo se je pojavila ena zastava, ne? LGBT? Ja, ki je marsikoga motla. Pa ne razumem točno, zakaj. Mislim, v čem je, kaj ti misliš, kaj je to? Zakaj se ljudje, zakaj se tako bojijo tega? Iz strahu,
pa iz, ne vem, za homofobe govorijo, da so sami homoseksualci, ne, prikriti, ne vem. Veš, meni se tudi, pa zakaj imate to, pa zakaj morate to, ampak meni se zdi, jaz pa res delam s človekom, mene zanima, ali si moški, ali si ženska, ali si, ali imaš velikega, ali malega, ali si debel, ali si suh, meni je važno, kaj je v tvojem srcu, kaj je v tvoji glavi. In imam par izkušenj zdaj, imamo nekaj zaposlenih, mislim, da 4 ali 5 gejev, eno lezbiko, mislim, da sem prav ugotovil, ali odim bom primer za zadnjega, recimo geja, ni javno izpostavljen, da bi zdaj se ravno javno izpostavljal, ampak na razgovoru za službo je povedal, da ima v bistvu probleme, v kakih, ker je delal pretežno moških firmah, v kolektivih, neki monterski firmi, pa tako, kjer so krepki fantje, pa so ga, ne, niso bili z njim prijazni. Tak sodelavec je zdaj pri nas, je prišel v okolje, kjer je sprejet, jaz verjamem, da se nam za hrbtom gus smeji tudi meni, ali pa da se noca delajo, ne, to, tega ne moš rešiti, ampak tak sodelavec ve, da pri nas ne bo niti šikaniran, njim se ne bo izvajali nobeni pritiski, ne bo mobinga, se v taki sredini počuti fenomenalno, zato ker je končno našo firmo ali pa službo, kjer ga ne zafrkavajo za nared njegove spolne usmerjenosti, ki v poslu niti malo ni pomembna, in zato taki zaposleni da 3x več od sebe, ko bi dal kjerkoli druge. Jaz ne znam ti povedati, kakšna hvaležnost se vidi pri teh ljudeh, da delajo v okolju, ki jih v bistvu ne bo, po domače povedano ne, ne, pardon. Ne zajebava. Tako. In seveda ena logična pot je potem bila, dajmo mi to tudi javno povedati, ne? Da spoštujemo vse oblike spolne usmerjenosti in smo pač rekli, gremo. In smo pridobili certifikat LGBT prijazni, kar je mišljeno obojni, ne? Da smo prijazni tako do zaposlenih in tudi do kupcev, če bi imeli neko trgovino. In smo s tem pač povedali, samo hteli povedati samo, da ne glede na to, kdo si, se boš pred nas dobro počutil. By the way, ne, me je pa presenetilo potem lani, la 2020, zdaj skoro smešam, lani letos, 2020 februarja, ko še ni bilo epidemije, ko smo bili v Miamiju, je pa naprimer nalepka gay friendly na ogromno lokalih. Presenetila me, jaz sem še šel tetovirati, tudi v Miamiju, ker si vedno nekaj suvenir tetovirati, je bil na tattoo studio, kjer veš, tato studija se pač strašiš tistih vseh, ne, s piercingi, po celimi, po tetoviranji, po obrazi, pa je bila velika nalepka, gay-friendly tato studio, ne. Pa ni bilo not gay, vse tako bi stereotipno lahko opisal, ampak všeč mi je bilo, da je bilo masi, ki je to, da imela policijska postaja sredi Miami Beacha, LGBT zastavo. To mi je, da ljudje želijo samo povedati, če si gay, nisi nič drugačen, s kom seksa še pa tvoja, čisto tvoja privatstva. No, jaz bom izkoristil to priložnost. Kak se ti pri nas počutiš? To bom pa izkoristil, ne? Kje, tu? Ja. Fajn. Mislim, bi imel nekoli občutek, da... Ne, ti sam viš, da se jaz s tem zafrkavam, ne? Da malo mi, da si spuščamo, kak je nizke tudi, ne vem, da govorim tudi vice o gejih ali pa o pedrih, kako hočete. Jaz sam sebe tudi težko rečem, da sem gej, ker gej imam jaz tiste malo bolj poženščene, jaz za sebe rečem, da sem pedr, če že, ker beseda gej nekak... Ne vidim se v tem, no. Ampak jaz se s tem heca, meni je to pač, veš, to je tak, ne, ko ugotoviš, da si v življenju za vse sam kriv, ne, potem veš, da za vse, kaj boš delal tudi, ali te bo ljudje sprejeli, kam boš šel, da si za vse čisto sam odgovoren, kak se boš počutil, tudi jeza je v bistvu čustvo, ki si jo sam sproduciraš in je čisto se lahko odločiš, da ne boš jezen, potem se začneš tega hecati, vseeno ti postane, in nimaš več težav, mislim, meni je vseeno, kaj si kdo misli, kaj si... Mi sicer nimamo te nalepke gor, ampak dejansko pri nas to drži, ne? Sej... Ja, mislim, ne? Nimam, jaz nikjer nimam s tem težav, tudi povem vsem, ne skrivam ničesa, tudi javno objavljam, pa ravno zato, ne, od zadnjič me je to delavka vprašala, zakaj si ti toliko javno izpostavljaš pa s tem, da imaš fanta, ne, pa to, vse ko veš... Ne zato, ker bi htel sebe promovirati, ker to je za mene drag promocija, da jaz govorim okoli, da sem pedel. Ne, to je, marsikdo bo še zmerno naredil tak. Ampak zdi se mi, da sem marsikomu pokazal, da nismo vsi pedri isti,
hecam se, ne? Da mi ne bo kdo zameril, zato govorim, ampak vse sem sam tak, da lahko govorim odkrito s temi besedami. Ampak veš, vsi mečemo pedre ali pa geje v isti koš, ne? Poznamo samo tiste, ki jih vidimo, ki so malo bolj poženščeni in bolj pričakujemo, da bo vsak gej tak. Nekaj druga, jaz sem še htel povedati. Zakaj je ono izpostavljene? Ja, zakaj je ono izpostavljene? Ampak ravno s tem svojim javnim izpostavljenim želim pokazati tudi drugim, ki imajo težave zaradi tega, ker so geji ali pa biseksualno usmerjeni in staršem teh ljudi, da se da ravno tako spet. Ne, da nekdo bi dobro pogled od tega. To ti pa je čisto cool, čisto normalen, še film ima, Na nek način si primer dobre prakse. Ja, mislim, hecam se, pa vedno rečem, veš kaj, jaz vem, kaj sem jaz dal skozi, kak je meni bilo težko. Imaš ve, da ko sem jaz se prvi srečil s to, da me tudi moški privlačijo, se je pisalo leto 88, 87, da takrat, to je še bila Jugoslavija, ne, da bi takrat javno... Nedopustno, ne? Mislim, jaz sploh ni bilo, to je bilo javno kamenjanje in linčanje. In kaj se može dati sam skozi to, da v bistvu ugotoviš, da tu pa si res nisi sam kriv? Ne? Ker jaz sem vedno rekel, če bi to bilo tak, da jaz se lahko odločim, pa to v tvoji glavi naštelam, bi takoj naštelal drugače. Ne? Pa ne zato, ker mi tak ni fajn, pa ker bi mi pač bilo lažje. Pa ko daš to vse skozi in potem veš, ali pa poznaš dosti zgodb, ker pač malo več teh ljudi poznaš, da so jih starši še takoj pri 18-ih poslali od doma, da so se jim očetje odpovedali, da se jih sramujejo. Mislim, da ti ljudje imajo tak težke osebne zgodbe, se ti pol zdi, gled, tebi je pa uspelo, daj jim nekaj, daj jim pomagaj. Daj jim pomagaj vse skozi to, da vidijo, aha, glej ga, enemu, da se. Ne? Ker tak ti bom povedal, jaz izhajam zelo delovske družine z časa Jugoslavije. Moja mama nima niti srednje šole, končane, oče avtomehanik, dvozdvoletno, nismo imeli dobenih visokih plač, takrat živeli smo zelo skromno, ampak jaz, brat od mojega očeta, stric, je pa bil že takrat podjetnik in je imel. In meni je ravno to takrat dalo, ne, nisem mi moja družina nič, nisem se svoje družine sramoval, da imamo mi manj, ampak ko sem gledal strice, pa sem rekel, aha, oni pa imajo več, da se. To mi je bil tisti signal, ne glej, kaj ima ta tvoja oče pa mama, pogledaj, da imajo eni več in da ko boš večji, starejši, torej, če ima nekdo drug več, zakaj ne bi to tebi uspelo? Ne? Veš, jaz se vedno zgledujem po tisti, ali pa gledam tiste boljše, pa se če njemu uspelo, pa zakaj ne more meni? Ne? Marko bi rekel, da smo Slovenci pripravljeni narediti te potrebne korake, ker dosti dela je za tem, da lahko človek tako uspe. Tudi ti nisi uspel kar čez noč, pa tako enostavno, ne? Dosti je bilo dela, dosti odpovedovanja, garanja za tem. Smo Slovenci v osnovi po mentaliteti že sami, kot narod, pripravljeni na kaj takega, ali še zmeraj živimo v tistih starih časih, kjer dojemamo svet drugače, pa se nam zdi, kot da ne gre? Jaz mislim, da dosti krat dojemamo, kot da ne gre. Zgojeni smo tak, zdaj sem ravno gledal, tak čisto, ampak zdaj apropo na to, no, me je nekaj spomnil, zdaj sem ravno gledal, no, to brezvezno, gledam, da se smejim pa sprostim te ljubezen po domače, pa je ugodno odam moža, pa tako imajo na... In je ena rekel, ne, svojemu otroku, svojemu sinu, boljše si tak ne moš, boljše si tak, ta je tak ali tak ful dobre za tebe, boljše tak ne moš imeti. Na, in ravno to je bilo to, slabo mnenje imamo o sebi. Na, Slovenci imamo blazno slabo mnenje o sebi. Na, jaz ti to iz vlastnih izkušenj povem, ko smo mišli prvič v Nemčijo s pohištvom, se jaz mislil, mi neki slovenčki z Maribora, jaz tu, kaj bom jaz tu na nekem nemškem sejmu z 200,000 obiskovalci, neko svoje pohištvo predstavljal, mislim, sploh ti na kraj pameti ne pade, da bi lahko v Mariboru doma v neki garaži naredil nekaj. Ampak ravno to je to. Ne? In zato Slovenci, mislim, da mislimo, da vedno smo bili hlapci, podjadnjeni pod drugimi narodi, nismo se znali postaviti in to nas vedno tepe. No? Marko, malo se bom dotaknil leta 2020, ne, ker dost takih opask namreč smo slišali na naš račun tudi leto 2020. Ne. Pa ne bom te vprašal, kak ti gledaš na te ukrepe pa tak dalje, ker približno vem, ker so dosta tem govorila, ne, ampak je to nekak tisto, zaradi česa mislimo, da rabimo vse te omejitve pa zapovedi, da rabimo tak način komuniciranja, zato da se česar koli sploh držimo? Tu imam, mislim, tak ti bom povedal, ker to nisem dosti o tem razmišljal. Jaz bi definitivno šel po drugi poti. Ne? Represija in grožnje se nikdar niso izkazale za dobre, niti pri otrocih, niti pri malih otrocih, niti pri živalih. Mislim, zdaj smo karikiram, kaj še le pri nekih odraslih ljudeh.
Jaz sam vidim, da informacije, ki jih dajem od sebe, če so razložene in utemeljene ali pa vse povedane, kaj želim z nekim, nečim doseči, in da ljudje to razumejo in se lahko poistovetijo s tem, potem bojo to delali ali zapovedano, prepovedano ali pa ne. Če pa samo dam ukaz, tak pa tak mora biti, pa ljudje ne razumejo, zakaj, potem bo pa vedno, pa to vedno težava. In jaz mislim, da je ravno tu pred nas težava, da imamo toliko ukrepov, da vodimo to, peljemo nekak, ampak... No, meni nič ne ve, zakaj. En dan, mislim, ne bom kritiziral preveč, ker tako sem že okarakteriziran kot redni kritik vlade. Jaz kritiziram vsako vlado, ki za moj okus ne dela dobro, ampak to. Ne. Danes je salon zaprt, jutri je odprt, tako ste imeli, ne, tako je bil za fitness rečeno, ko smo se pogovarjali, pa si rekel, niti ne bomo odpirali. Ne, ker sej, poslovno gledano se ne splača. Ker niti ne veš, ker si na koncu že nor, ne, ker ne veš več, ali bi, ali ne, ali bi, ali ne bi, ali bi, ali ne bi. In probaj z otrokom to delati, ne. Mm. Ali pa živaljo. Se načeloma, to delamo z njimi. Ja, ampak ne, način, ne. Posredno, ja. Ja. Ok, Marko, daj mi še nekaj povej. Kak bi ti spremenil, recimo, svojo pot? Bi jo sploh spremenil, če ne bi lahko šel še enkrat nazaj? Ne. Ne bi je. Ti manjka potovanje v zadnjem letu? Zdaj mi manjkajo. Potovanja mi manjkajo, ful mi manjkajo, ampak po drugi strani, imam se malo hecno zaslišal, ne manjkajo mi nino, ko na svoj transakcijski pogledam. Mislim, hecam se zato, ker se veš, ne? Zdaj smo vsi po moje na iste, mislim večina, no? Tistih, ki delamo, zapravljati ne moreš, ne? Ja. Mislim, hecno se sliši, ampak nikdaj si nisem mislil, sploh ne, jaz... To je dvojna nesreča. Jaz, moje prijede, da mora krožiti non-stop in da ko bom umrl, ne bo na mojem trezenskem računu nič, to je zdaj ravno en fenomen, no, ki je meni, za mene osebno. Da imam zdaj več narja, ko sem imel kadarkoli prej, pa nimam blaznih sod, ker jaz se porabim sproti, zato rad potujem, ampak zdaj pa res ne mam potovati in se mi račun polni in me prav, pa ne misli, da... Ne, ne. Da ne vem, koliko mestna številka, ker ni. To smo se večkrat že pogovarjali, ljudje imajo tako napačno predstavo doskrat tudi o tem, ne? Ja, jaz ti bom zdaj povedal, moj trenutni fant, ne sem ga dorekel. Tvoj fant? Moj fant, oziroma z Gašperjem se naslednji teden poročima, to zelo se spredi izvedo, to še doben ne ve. Bomo zamaknili objavo? Mi je ravno rekel, ko smo se pogovarjali, ne, ko je rekel, ko smo se spoznala, pa sem mu povedal, da jaz pa vsakega, tudi Matejo sem takrat, vsakega naprej upozorim z direktorjem, greš vezo. Ne, pa ne funkcijo, ampak jaz ne mam izklopiti, jaz ne mam priti domov, pa se sam veš, če si podjetnik. Ja. In ravno včeraj, zdaj imam zelo napeto, Mikropolu pač dela, tako si sam rekel, kriza nam gre na roko, če je to kriza ne traja, oprosti, moram biti iskren. Pa mi je rekel, zdaj, ravno čez vikend, ko sva govorila, je rekel, ne bi delal tvojega dela, pa ni ga denarja. Je rekel, ni denarja. Ne moreš tega plačati. In jaz se tu strinjam. Ne moreš tega plačati. Ne? In zato ravno potem so potovanja, da si privoščiš nekaj več. To je tisto, da se pol sam sebe nekak nahraniš. Pa rečeš, zdaj pa grem gled v Miami za 14 dni. Pa ne zato, da se pederiš in pa da ne zrazu pred drugimi, ampak zato, da res nekam pobegnem, da si nekak v bistvu skompenziram to, kaj vse dajem, ker plačati, mislim, če se enkrat... Ne da se te hur plača, to je dejstvo. Ne da se plačati, 120 ljudi, 120 problemov, milijonski promet, ne možeš tega plačati. Ne. Doskrat tega ne razumejo ljudje, ne? Zdaj, mi dva, ko se pogovarjamo, doskrat se pogovarjamo iz podobnih stališč. Oba sva podjetnika, vemo, kaj je bilo potrebno narediti, zato smo tega prišli. Marsikdaj ljudje, pa pri tebi je malo drugače, ker imaš v firmi pač drugačno miselnost, drugačen ljudi, pa vse. Pa kamorkoli sem šel, pa delal sem v dostih podjetjih, tudi iz vidika zdravja na delovnem mestu, ljudje tega ne razumejo. Kaj direktor je vodelo? In pa da mi ne izklapljamo, da mi smo v službi 24/7. Ne, ne moš izklopiti. Ne? Živimo s tem, delamo za to in leto 2020, jaz pravim, vsaka kriza ima svoje zmagovalce. Hvala Bogu, da si to ti, ko se poznamo, pa vem za koga, ne. Gre, ja, po drugi strani za nas je leto 2020 predstavljalo ogromne izzive, ne, ampak smo se pa dosti naučili, če ne drugega. Se, veš, tako je bila ta kriza, zdaj mogoče pa je vdarila k vam, ko je bila kriza 2008, tista prva, ne, pa potem mi smo imeli osebno še eno, 2014, ko je v bistvu Raiffeisen banka zaprla.
Paradise Manga je zaprla, mi smo imeli tam en večji kredit, čez noč se je poplačala zavarovanje, mi smo ostali brez slabega pol milijona evrov, ampak res čez noč. Ne? Take krize te v bistvu naučijo te nekaj, ne? Ker se pač moraš, ker sva zdaj, če si pravi podjetnik, boš takoj začel iskati rešitve, priložnosti, takoj boš začel kaj nazaj naredim. Ne? In se valjda vsaka kriza te nauči nekaj boljšega. Dosti je takih pritiskov, ne? Mi smo zdaj spet enega takega deležni, ne? Oba vema, o čem govorim, ampak se nam meče naprej, ja pa vi ste vseeno delali, pa kršli odloke, pa tak dalje, ljudje se pa enostavno ne zavedajo, da mi kot podjetje se trudimo preživeti, kar pomeni, da mi tudi že prej nismo delali samo fitness dejavnosti. Ne? In ljudje pač vidijo, ena stranka nam je enkrat napisala, pa sej vsakokrat, ko sem na blagajni v Leclercu, vidim tam neke glave gori. Ne? Mi imamo ekipo 12 ljudi, s katerimi smo pripravili vse online programe naprej, recimo. Ne. Niso bili dobičkonosni za leto 2020, ampak je to nekaj, kar smo lahko naredili za naprej. Ne. In tega doskrat ljudje ne razumemo, ampak se sam obregnemo v nekaj, kar se nas na koncu ne tiče. Koliko je to moteče? Jaz tako ti bom pravil, meni je to, na začetku sem bil kar šokiran, ker... Preden sem bil direktor, pa prednje mikro, tako ene tri faze mojega življenja so. Najprej nisem bil nič, karikiram, vedno sem bil jaz, ampak najprej nisem bil nič, potem sem bil zaposlen v Mikropolu, pa bil z Matejo, sma nekako postala nekak znan par, pa smo se ki začeli pojavljati, ampak sem bral bolj take hecne stvari o sebi, ne? Že po enem letu zakona, da se ločujem, pa ne vem, kaj, jaz smo 15 let bila poročena, pa mi je to bilo smešno. Pol pa sem postal direktor Mikropolu, pa smo v Mikropolu v bistvu začeli res, je posel šel god, vedno bolj smo postajali znani, pa so se pa začeli neresnice okoli. Ne? Sploh tako, mene bolijo predvsem tiste, ko nekdo tvoje delo negira. Ne, ko nekdo reče, kaj te vam je, vi tako zdravstvom delate? Pridi. Poskusi, ne? Mislim, jaz nimam, zdravstvo ni moje, zdravstvo je od vseh nas, pridi, vsak lahko začne, vsak lahko dela v zdravstvu. Ne, tudi ravno ta teden je bila objava, da smo izključni dobavitelji, mislim, da delamo samo zdravstvo. Zdravstvo pred nas, oziroma da je državo. Država pred nas predstavlja manj kot pol. Ne? Pa še, če sem še bolj natančen, tudi tisti, ki nekatere firme, ki so v lasti države, delajo za trg in pri nas kupujejo izdelke, ki jih potrebuje za to, da delajo za trg. To pomeni, svoje storitve prodajo drugim firmam, ki pa niso državni in potem od tega nam plačujejo. Tako da država nam zelo malo direktno daje denarja. Ampak ravno to je to, ne, da nikoli ni dovolj dobro, vedno je nekaj narobe, ali tako ti bojo rekli, se pa vedno nekdo govori, kaj bi te ti rad, tako meni reče, kaj se, seveda vam te neomen dopust, pa zajtrke, pa malce, pa ne vem kaj vse, če pa delate zdravstvo. Mislim, kot je to nek sob brez dna. Zato je najbolj, mislim, se strano ben svoje misli, pa iti svoj pot naprej. Rešuješ te situacije ravno na tak način? Ja. Sploh se ne obregam na to, na dobene Facebook komentarje, na nič, razen na tega, ki je bil pa res bolan, primitivn, to pa ne bom šparil besed, je bil pa ta, si se ga verjetno zasledil, da imam v kleti male otroke, ki jih tepem. Ja, tega sem videl. Ja, in jim potem, da se jim adrenalin požene po telesu, potem jih pa, tako je bilo, z veliko iglo pod kotom iz tretjega očesa vlečemo ven en... hormon, ki ga pol drago prodajamo, mislim. Ta je bila. Ja, ampak, to se spomnim, ker sem ti še začer pisal, si videl ti to. Če to nekdo napiše, mi je še hecno, ampak da potem se najde cela grupa ljudi, ki poziva k požigu Mikropola, pa mislim, to... To je šlo malo predaleč. To pa se spomniš, to je bilo, mislim, da... Pa ne, se to še imam zdaj, to še zdaj. No, pa še zelo... En večer sem sedel in to berem, ne, pa ti pošem še... Mislim, da sem ti poslal sporočilo, ja, nekje okrog polnoči, glej, hudiča, kaj pa to? Najbolj me je streslo, ko sem dobil nazaj, ko je bila objava slike mene z mojimi otroki, glej ga, že ima tri, mislim, da imam tri kandidate. Mislim, Ko gre predaleč. Ampak to pa res, ko se na osebno ravn, če mi šimfajo firmo, ali pa mene kot direktorja, kot tak, okay. Pa ko gre pa na tak, je pa res malo prehuda. Jaz sam, pač se veš, zaradi Markota, ne, zaradi brata mojega, pa vse smo nekak se naučili s tem živeti, pa sprejmeš, pa vse, ampak so pa določene stvari, ki grejo predaleč. Ne? Jaz sem imel podobno izkušnjo lansko leto, februarja, pri eni taki družinski zadevi, kje smo šli, pa so šle stvari res predaleč, ampak vemo, da je en človek, ne, v Sloveniji, pa noče ga imenovati. Veš kaj si možeš zapomnil? Jaz sem si zapomnil to, ne, pametno dneha, modrejši moči, jaz se pa zdaj probam...
naučil sem se, da v bistvu, če ne daš nič nazaj, potem pač... Enkrat se prekinejo stvari. Kaj so nas učili? Kot, mama mi je vedno rekla, ne, ko smo se z bratom tepla, ne, ti moš odnehati, ker si večji, pa če pa že se ti to ne zdi prav, pa si zapomni pametnejši, odneha. In jaz se zdaj tega držim in si mislim, gledaj, bodi pameten, ignoriraj. Pa res gre, veš, najlažje. Jaz tudi prosim moje, da če kaj tega vidijo, kaj res, ko zlarija, da niti mi naj ne pošiljajo. Ker te to samo vznemir, pa nič ne moš. Boriti se tam zmiljena, veste, z nekimi imeni pa primki, ki so tak ali tak na Facebooku, pa vseh tisti, ki resnično kritizirajo, brez veze, itak niso s pravimi imeni pa primki podpisani. Pa... Nima smisla. Nima smisla. Bom pa te še nekaj vprašal za zaključek, ker o tem pa nisva še govorila. Kaj pa hrana? Ne? Kaj je tista, ponavadi nekoga vprašam, ne, ko pride k meni na prehranski coaching, kaj najraje ješ? Čemu se ne bi odpovedal? Jaz ne en čudn tič, veš. Jaz nimam nič najrajše. Imaš vse rad? Ne hrane, ne barve, ne destinacije. Ne, ni, jaz ne dobenga, da bi ga posnemal. Jaz vedno vzamem, ne vem, ne moram ti odgovoriti, čemu se ne bi, ničemu se ne bi odgovoril. Pa se prepuščaš tem kulinaričnim užitkom, ja, ko potuješ, pa to ja. Ja, seveda. Tudi otroke učim, ker zelo dosti potujemo, da če gremo na Malto, si ne more naročiti pice. Ne? Moram si naročiti nekaj lokalnega, ker če ne, ne bom več vozil po svetu, bomo hodili samo v McDonald'se. Ne? Ja, delamo to. Leto, mislim, da smo letos 2019, celo že ja, novembra, in mi je prvič uspelo, ker sem peljal otroke v Maroko. Ta mali je bil takrat star 8, no? Ja, 8-9. In je tudi prvič njih prepričal, da so vsaj dva večera poskusili tradicionalne maroške jedi. Kaj reče, je bilo samo hamburger ali pa pečen piščice, veš. Klasika, ne? Tista klasika. Otroška klasika, ne? Tako da, ja, mi jemo vse, se trudimo, tudi jaz rad kuham, sploh neke specialitete. Si že poskušal naš kuharski tečaj? Ne. Hudiča, moram ti dati dostop. Daj, bom pogledal. Dobiš. Marko, jaz te več ne bom zadrževal, ker pač imamo oba dva delo še naprej. Ja. Ne? Ful ti hvala za tvoj čas danes, za odprtost. Ne? In pa vse te informacije, jaz upam, da nisva šla kam pregloboko. Ne? Se veš. Ko bo kamera vnesla. Bom rekel še samo to, je ena stvar, ki bi jo izpostavil za vse tiste, ker dost nas spremlja, vse mene spremljajo osebni trenerji, ki si želijo delati boljše pa uspet. Kaj bi bil tvoj nasvet, poslovni nasvet, ki bi jim ga dal enega takega, na kak način ti misliš, da lahko uspejo? En je vedno te, ne, to je mi... Lahko so trije. Ja, to je svetovno vprašanje. En, ne, ker... Pa ne, malo te hecam, ampak kaj si naj z enim na svetom, ne? Če boš samo eno to... Ne, no, podcast ima več epizod, ne? Ne, šalim se. Da, ne. Če se zdaj tak najbolj pogledam, kaj... Zdaj, ko nazaj gledam, ne, ko začneš, vedno misliš, sem naprej, poti nisem. Zdaj, po nekih takih, ne, ko sem 15 let v načelu filme, pa nazaj pogledam, se mi zdi, da če bi... Da bi šlo tako, si me preprešil še enkrat po isti poti in kaj bi vsem svetoval? Iskrenost pa poštenost. Jaz mislim, da to, če si ti, ker kako uspet vsaka branža je nekaj drugega, ne? Če si ti iskren in pošten, si na koncu pridobiš zaupanje. In jaz vidim tudi zdaj v koronačasih, mislim, da smo vsi postali zelo občutljivi na to, komu zaupamo, ker ne zaupamo več dobenemu. In tudi hodimo samo malo, mislim, jaz sem to v svoji glavi malo predal, kličem za dostavo hrane, samo tiste gostilne, ki jih poznam in jim zaupam, hodim v trgovine samo tiste, ki jim zaupam, ne tipam nekih novih spletnih trgovin, mislim, da in na dolgi rok, ne, to tudi Mikropolu vidim, delali smo vedno pošteno, iskreno in probali, da nam stranke zaupajo in v teh časih, ko ni več obisko, ko nijaš direktnega kontakta s kupci, se je nam promet blazno povečal, ampak ravno zato, ne, ker so moja trditev, ker so nam stranke zaupale in zdaj, ker nam zaupajo in ko zdaj nazaj gledam, bi še enkrat šel točno to pod iskrenost, delati srcem tak ali tak, ne, pa biti pošten. Okay. Na dolgi rok jaz mislim, da super. Je to. No, me veseli. No, zdaj ste slišali, iskreni pa pošteni bote, pa srcem, stvar gre. Pa srcem delajte, pa z dušo, no, srcem delajte. In to sigurno, verjamem, da tisti osebni trenerji, to, ki jih jaz sve poznam, to delajo. Marko, res hvala za danes. Enako. Bila bomo to kdaj še ponovila, ne? Z veseljem. Pa
ob kakih drugih priložnostih, da kratko bomo lahko spet trenirala. Ko malo spet trenirala. Ne, in bo takrat kaj več rekla o treningi. Tak, to je bila epizoda za tokrat, enostavno live. Če poslušate to na iTunesih, prosim, vzamte si toliko časa, dajte en rating, ne, 5 zvezdic je tisto, kaj si želimo, ne, najbolj po navadi, ne, kaj drugega sploh ne obstaja. Tisti, ki jo dal 4, naj še mail spodaj napiše. In pa dajte še svoj komentar zraven v review, bo pa super. Tak, hvala za enkrat in pa se vidimo v naslednji epizodi. Slišimo. Čau. To je bil Enostavn live za tokrat. Meni in Fitovarni lahko sledite tudi na Instagramu in Facebooku, da boste vedno up to date. Vesel bom vaše ocene na iTunes in hvaležen za vsak feedback. Pošljite nam vaše ideje za goste, s katerimi naj govorim, ali teme, ki vas zanimajo. Kadarkoli mi lahko pišete na ales@fittovarna.com. Hvala za vaš čas in uživajte v življenju, hkrati ne pozabite na aktivnost in dobro hrano. Čau!